Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni in dober večer iz studija VTV vaše televizije Velenje. Zdaj začenjamo z oddajo Župan z vami v živo vse tja do 21. ure in z velikim veseljem v našem studiju pozdravljam župana občine Šoštanj, gospoda Darka Meniha. Dober večer in lepo pozdravljeni. Ja, prav lep pozdrav, dober večer vam in seveda vsem gledalkam in gledalcem. Ste rekli, skok v novo leto 2017 boste začeli z našo oddajo, ki bo ob koncu morda tudi kontaktna. Kako ste pravzaprav preživeli skok v najdaljšo noč, prehod iz leta 2016 v leto 2017? Ja, poglejte, verjetno tako kot vsi naši občani, ko je šel mesec december proti koncu, smo pač v nekem pričakovanju. Že kot znano, da je veseli december poln prireditev, dela na občini ni zmanjkalo do zadnjega dne, vendar to nas nič ne moti, kajti mi smo zato, da do zadnjega dne skušamo reševati probleme naših občanov in da jim skušamo ugoditi. No in tako je tudi ta zadnji dan hitro minil, prišel je večer, in še predno smo se zavedli, smo bliže v novem letu. Tako da, bilo je lepo, jaz upam, da bo lepo pa koristno za vse nas tudi v 17. Predvsem pa si želite dobrega sodelovanja, spoštovanja in medsebojnega razumevanja, tako med tistimi, ki oblikujejo svet mestne oziroma občine Šoštanj, kot tudi med vašimi sodelavcemi, sodelavkami in seveda tudi občankami in občani občine Šoštanj. Morda zdaj samo ocena delovanja občine Šoštanj v letu 2016, kaj lahko na splošno rečete? Ja, ko se ozremo nazaj, v bistvu je bilo leto kratko, polno nekih izzivov, tudi nekaj težav je bilo, ampak če se ozremo nazaj, kaj smo vse v tem letu postorili, kljub tem problemom, moram reči, da sem kar zadovoljen. In upam si trditi, da so zadovoljni tudi naši svetniki, jaz se jim v tej priliki tudi zahvaljujem, da smo vse odločitve, ki včasih tudi niso bile lahke, sprejemali z veliko večino in na vso veselje vseh naših občanov. Tako da hvala lepa in jaz upam, da bo tako sodelovanje tudi v bodoče in še, ko zdaj imam glih besedo, jaz bi želel, da med ljudmi ne se razvije več pozitivne energije, več tistega pridnega, pristnega stika med nami, medsebojnega spoštovanja, ki ga včasih kar zmanjka. In zlasti to občutimo, ko delamo kakšne stvari na terenu, ko se po nepotrebnem kdaj s kom skregamo zaradi služnosti ali čemu podobno. Tako da v tej smeri prosim tudi vse občane za naše, za upravo občine Šoštanj, pa lahko zagarantiram, da bomo še naprej prijazni, in da bomo reševali vse te probleme v dobro vseh. No, sodelovanje s svetniki in svetnicami občine Šoštanj pa je bilo uspešno. Ja, zelo uspešno je bilo to sodelovanje in tudi upoštevali smo razne kritike, in ki jih tudi ni bilo malo, ampak vendarle, potem se najde tista srednja pot, ki je za vse dobra in tako, da smo lahko vsi zadovoljni. Veliko projektov ste uspešno izvedli v lanskem letu, največji pa je prav gotovo podpis pogodbe in začetek izvajanja 15-letne koncesije za investicijsko in redno vzdrževanje občinskih cest. Ja, tako je. Poglejte, že vsa leta se pogovarjamo o tem, kako velika je naša občina po površini. In vemo, da je tu pri nas ogromno cest, ogromno kilometrov cest. Imeli smo skozi leta in desetletja kar neke težave pri vzdrževanju in pri sami izgradnji cest. No, v letošnjem letu, oziroma v lanskem letu, zdaj že moram reči, pa smo najdli rešitev in smo razpisali koncesijo in jo podelili koncesionarju, ki je dobil na razpisu. To je gradbeno podjetje gospod Andrejc in ta koncesija je nam prišla zelo prav tudi zaradi tega, ker je leto 16 bilo krizno leto, čeprav mnogi že zdaj govorijo, da popušča kriza, ampak vendarle ne še tako, kot bi morala.
No in to je bila za nas tudi rešitev, kajti probleme z odškodninskim sporazumom, s Tešem, HSE-jem in rudnikom so še vedno prisotni in mi smo bili nekje primorani nekaj storiti. Odločili smo se za podelitev koncesije, ki pa zajema leta 15 letna koncesija je podeljena in sicer dvojno. Tako imamo za investicije novih cest, obnovo novih cest in pa za samo vzdrževanje, tako zimsko kot letno. Poglejte, mi smo prej dajali okrog 900 tisoč za vzdrževanje cest. Vmes pa smo naredili sicer nekaj cest, ampak vendarle je bila ta odločitev zdaj, ko gledamo, kaj vse se je že od maja pa do decembra zgodilo na cestah in koliko ceste je že zgradilo, moramo reči, da smo zelo zadovoljni s to odločitvijo. Treba je povedati, da ta 15-letna koncesija je vredna 22 milijonov. To smo pogodbo smo podpisali in sicer je 15 milijonov pa pol za izgradnjo cest, investicije novih cest, ki naj bi jih investitor oziroma koncesionar v dveh letih naredil in sicer 44 km novih cest. Da obenem lahko povem, ko sem že rekel od maja do decembra, so že zgradili približno 18,8 km cest in to zelo kvalitetnih. Tisti, ki ste se zdaj kaj vozili po naši občini, ste videli lahko, da je veliko odsekov cest že gotovih in da so zelo kvalitetno narejene. To je predvsem Strmina, Ravne, Penk in proti Florijanu. Skratka, zdaj se dela trenutno odsek od križišča za Ravne in Zavodne in to mimo Gutenpihla, kjer pride nova cesta in pa tudi pločnik. Seveda tu ne smemo pozabiti, da bo tudi razsvetljava. No, tudi ta odsek bo zdaj varen, tako da bojo lahko tudi pešci, sprehajalci se varno sprehajali, obenem pa tudi vsi turisti, ki pač hodijo po teh cestah, da bodo bolj varni. No, drugi del koncesije pa zajema, kot sem že rekel, vzdrževanje, tako zimsko kot letno, ta je pa vredno 6 milijonov pa pol, tako da skupna vrednost te koncesije je 22 milijonov in jaz moram reči, da po tako dobrem začetku jaz zaupam graditelju in upam, da bodo tudi občani zelo, zelo zadovoljni. Torej, zdaj se prenavlja ta cesta v Ravnah, pa imajo tudi občani posluh potem za prenovo, da so malo strpni do tega? Ja, tu moram pa kar povedati, da ta eni so strpni, lepo pohvalijo, ta drugi pa kličejo, ja, kdo mi bo pa zdaj bencin plačal, ko se moram en kilometer preveč pelet v mesto Šoštanj. Tako da vsega je po malem, ampak tudi take izjave jemljemo z rezervo, kajti pred nami je ta cilj, da cesto naredimo tako, kot je zamišljena in potem pa mislim, da ne bo pripomb. Katere ceste se bodo še prenavljale potem v nadaljevanju? Ja, v nadaljevanju se bodo prenavljale še ceste na 15 odsekih. In ena izmed takih bo tudi ta severna obvoznica, to bo velik projekt. Poleg tega je pa še nekaj manjših. Ne smemo pozabiti, da smo naredili tudi cesto mimo Graščine preko Križnika in v Lokovico, tako da je tudi ta cesta povezava zdaj res odlično izpeljana. Kako pa pravzaprav določite, katere cestni odseki se bodo prenavljali, obnavljali? Ja, pogledajte, tu je šla komisija na teren in skupaj smo se odločili s koncesionarjem, katere ceste bi se obnovile, katere se bodo samo vzdrževale in ne smemo pozabiti tudi na varovalne ograje, ki pridejo. Poleg tega je ob teh cestah tudi kar nekaj plazov, udrnin, teh škarp, ki jih moramo narediti, tako da bo potem varnost takšna, kot mora biti. Gospod župan Darko Menih, večni problem, večna težava v vaši občini Šoštanj so plazovi. Ja, res je.
Ti plazovi nas tepejo že kar nekaj let. No in v zadnjih letih, ko je bilo najhujše, je bilo okrog 200 plazov in praktično na začetku nismo vedeli, katere plazove moramo najprej reševati. No in potem je padla odločitev, kar je tudi nekje naravna pot, da se rešijo tisti plazovi najprej, ki so ogrožali hiše, ki so ogrožali neposredno kakšno življenje, cesto in temu podobno. Moram reči, da smo se obrnili tudi na ministrstvo za okolje in prostor. Tam je tudi ta ekipa, ki je bila večkrat pri nas na terenu, zelo dobro prisluhnila našim željam, potrebam. Bili so na terenu in so lahko na lastne oči videli, kaj je narava naredila v naši občini. In teh plazov smo veliko zdaj že sanirani, mislim, da tam blizu 80-90 plazov. Pojavljajo se še tudi manjši, ampak te nekako zdaj dajemo na stran in rešujemo te največje. Torej, zdaj ste zaključili dela na plazu Melanše Kopenku? Ja, no, eden izmed največjih plazov, ki je tudi ogrožal hišo, je bil plaz tako imenovan Melanšek v Penku in zdaj je ta plaz saniran. Treba je bilo porušiti hišo in tam narediti dva taka manjša zadrževalnika, ki varujeta to glavno cesto in pa tudi progo pred tunelom. No, gor nad to hišo, nad tem gozdom, v tisti grapi, pa je zdaj gotov ta nasip, ta barijera, ta zadrževalnik, ki upam, vsi upamo, da je trdno zgrajen, gradil ga je Slemenšek, gradbeno podjetje Slovengradca in moram reči, da je tako lepo in pa tudi zanesljivo in zgrajen in jaz mislim, da vsa ta voda, ki pride po tej grapi v ta zadrževalnik, upam, da bo zadržala tisto svojo silo in se umirila tam. Vedno poudarjate, da tudi ljudje lahko pripomoremo k temu, da preprečimo te nesreče. Ja, res je. Ker nekaj plazov smo si sami krivi. In to narava s pridoma izkoristi, kajti vsak poseg nekontroliran v naravo, ali tako v gozdu, ali tako v kakem bregu, na strmini, kjer mogoče ne vedno, kdo zareže novo cesto ali kaj izkopava. In to vse vpliva na to, da se tam še prej sproži plaz. Kajti moramo res vedeti, da naša občina je tudi v teh hribih zelo vodnata. Ogromno je vode v Skornem, ogromno vode iz teh izkušenj vemo, da je bilo v Lukovici in skratka posod. In tako da ob tem tudi ministrstvo za okolje in prostor nam svetuje, da tudi naše občane malo opozarjamo, da najprej se oglasijo tudi na naši občini, na naših uradih, pa vprašajo, če lahko tam kaj gradijo ali temu podobno. Zaključuje se celostna prometna strategija. Kaj pomeni ta dokument za občino? Ja, celostna prometna strategija pomeni en strateški dokument za našo občino in sicer, ki je namenjen varnosti naših občanov, predvsem pešcev, kolesarjev in pa potem tudi cestnega prometa, javnega cestnega prometa. In potem je tu avtomobil na zadnjem mestu. Poglejte, to strategijo, na katero smo se prijavili in ki se zdaj uspešno izvaja, imamo zelo veliko delavnic, zelo veliko posvetov s strokovnjaki, zelo veliko kontakta z prebivalci, ki dajejo svoje pripombe, kaj in kako naj to izpeljamo. In tu nam pomagajo urbanisti iz Celja in pa še podjetje iz Maribora. Drugače pa je tu občinska ekipa, ki zelo pridno dela. In zdajle je že tako daleč, da so uspešno bile izvedene razne delavnice, zdaj so tu analize in vse te analize bodo zdajle
nekje do konca februarja 17 tudi gotove. In takrat se bi naj tudi pristoplo potem k samemu reševanju tega namena, teh naših ranljivih skupin. Poleg tega pa moramo povedati, da če se bo vse to ali vsaj nekaj teh naših želja in potreb uresničilo, bo tudi čistejši zrak v Šoštanju, bo tudi varnost večja in tu smo apelirali tudi na podjetja, ki imajo veliko naših zaposlenih in skoraj vsak se vozi s svojim avtomobilom. In tu apeliramo na to, da bi bili zopet uvedeni javni prevozi. Tako bi velika večina avtomobilov ostala doma, avtobusi bi jih pa tako pripeljali v službo in pa potem tudi iz službe. To se posega tudi, mislim, posnemamo tudi Evropo in letos smo bili mi v tednu mobilnosti, evropske mobilnosti, tudi udeleženi, tako da se je v tistem tednu od 16. do 22. septembra marsikaj dogajalo v naši občini in moram reči, da je bila udeležba presenetljivo velika in tudi zanimanje ljudi. No in v tem projektu ste bili izbrani med 6 najbolj aktivnih občin v Sloveniji. Tako je. Na podlagi teh podatkov, ki so jih naše službe dale naprej, smo bili res nekje pohvaljeni med 6 občinami v celi Sloveniji, da smo bili zelo aktivni, produktivni in jaz upam, da se bodo zdaj, ko bodo te analize prišle do realizacije, da bo to tudi poplačan ves trud. Se pravi, v prometu nekako na prvo mesto postavljate pešce, na to kolesarje, javni potniški promet, na zadnji avto, kar ste omenili. Pa mislite, da se da nekako spremeniti miselnost ljudi, da bi bolj pešačili, manj uporabljali avtomobil? Če pogledamo sam vaš trg, ki je krasen. Ja, poglejte, nasploh Slovenci smo proti spremembama, ne? To je itak. In pa tudi, ko smo prenavljali naš trg, je bilo kar nekaj nasprotovanj. Ampak če pa se danes ozremo na naš trg, ga je pa lepo pogledati, kjer ni nobenega avtomobila, kjer je vse čisto pripravljeno za razne prireditve, druženja in temu podobno. Treba je pač ustrajati in tako delajo drugod po Evropi tudi in mi, jaz mislim, da smo na pravi poti. Vi radi hodite peš? Ja, jaz rad hodim peš, pa rad se pa tudi pelam. Čisto iskreno ste zdaj povedali, ne? No, na zadnjih 2 občinskih sejah ste sprejeli osnutka in predloga odloka v proračunu za prihodnji 2 leti. Kaj vas čaka na področju večjih projektov in investicij? Ja, pri proračunu moramo takole reči, da proračun je nam delal kar nekaj težav. Namreč že v lanskem letu smo morali narediti kar 2 rebalansa, ker smo računali na odškodnine od Teša, pa jih še nismo dobili. Ob tem naj povem, da intenzivno potekajo pogovori s HSE-jem, Tešem in tudi z premogovnikom, tako da jaz sem optimist, da tisti denar, ki nam pripada oziroma ki pripada v uničeni Šaleški dolini, da bo prišel v prave roke in da ga bomo znali tudi izkoristiti. Ampak v ta namen smo morali nekje zmanjšati naš proračun, ki zdaj znaša približno 11 milijonov, 300 pa še nekaj, prej je bil pa kar 14, zdaj smo ga morali skrajšati za 2 milijona pa pol, ker tule v 2 milijonih pa pol je zajeta odškodnina, ki je pripadala občini, to je 2 milijona 100, plus tista odškodnina, ki je pripadala krajevnim skupnostim. To je približno 353 tisoč, tako da to je tista cifra. No in nekaj projektov smo mogli nekje zamrzniti. Tako smo morali nekje zaustaviti projekt prizidek glasbeni šoli, ki je zelo nujno potreben. Vemo, da porast glasbenikov raste, godba se širi, že preko 110 članov uspešnih. Poleg tega je tam tudi še kulturni dom. Skratka, ta prizidek je nujen, ampak jaz računam na to odškodnino in da ga bomo lahko v bližnji prihodnosti tudi sprovedli naprej. No in še en tak projekt je tudi avtobusna postaja, ki smo imeli planirano,
ker je ta šoštanska že zdaj kar dotrajana in je potrebna prenove. In pa spominsko obeležje pri Žlebniku. Tam gor smo, imamo projekt gotov, da bi postavili tako hišco z vsemi temi aparaturami, projektori, da bodo lahko obiskovalci si pogledali vso zgodovino Kajuha in 14. divizije in tako naprej. Tako da to sta taka dva projekta. Poleg tega smo morali zaustaviti tudi projekt parkirišča pri muzeju, tako da je zdaj samo peščeno igrišče, mi smo mislili, da ga bomo že lahko zasfaltirali, in, ampak zdaj le ne gre. V takem načrtu naših željah je pa tudi prenova sosednega trga, to je trga bratov Mravljak, Marijinga trga, in tudi ta je potreben prenove in mi se bomo vsekakor potrudili, da ga prvič tudi oživimo, drugič pa, da ga prenovimo, tako da bo res tak prijeten za naše občane. Seveda pa je tu drugo vprašanje na tem trgu. Ta trg je kar zamrl, ko so se izselili določeni privatniki, obrtniki ven trgovine in zdaj tam kar neke stvari sameva, vendar tudi v tej smeri se dogovarjamo z bodočimi vlagatelji in upam, da se bo tudi to rešilo. Kdaj lahko pričakujete to odškodnino? Ja, to odškodnino lahko pričakujemo že kar zdajle, mogoče čez kak mesec, dva, kajti pogovori so tako napeljani, da v skrajnem primeru smo mi vse tri občine pripravljene tudi tožiti. Ampak pogledajte, ko se usedemo pa malo pogovarjamo, tožba niti nikamor ne pelje. Trajalo bi več 5, 6, 7 let, na koncu ne bi dobili pa nič. Boljše je, da je zdaj en pozitivni dialog z novim vodstvom HSE-ja in v tej smeri se tudi dogovarjamo. In tudi se dogovarjamo, da če ne morajo že zaradi likvidnostnih težav takoj izplačati tiste vsote, bomo že počakali, toliko potrpežljivi smo, samo da imamo nekje garancijo, da bo to poplačano. Kako pa na splošno sodelujete s predstavniki termoelektrane Šoštanj in premogovnikom Velenje? Ja, jaz moram reči, da zdajle trenutno dobro sodelujemo. V začetku je bilo kar malo težav, zato ker pač novo vodstvo je pač ima svoje ideje, svoje načine, kako sanirati tudi pa reorganizirati sam tež delavce in temu podobno. No, vendarle zdajle se stvari kar premikajo na boljše in določene stvari se zdaj dajo že z dialogom reševati. Jaz moram reči, da nas poslušajo tudi predstavljamo jim, da smo v času izgradnje bloka 6 mi vodili državni lokacijski načrt, naša občina, z več kot 28 odloki, tako da smo jim na ta način pomagali. In tudi zdaj se oni zavedajo, da tudi ni fer iz njihove strani, da bi nam to oporekali. Že na začetku najnega pogovora ste omenili, da je bil mesec december leta 2016 zelo pester, tako kot leta 2015. Se mi zdi, da je občina Šoštanj kar zaživela s temi prireditvami. Tudi dvorec Gutenpihl je vedno bolj popularen. Ja. Ja, mi imamo v naši občini kar precej živahnosti, moram reči. V zadnjem času se je Šoštanj tudi kar nekje ali pomladil, ali kako bi rekel, bolj živahne postal. Temu botruje tudi verjetno novo vodstvo, ki je mlado in temu podobno. Zravni imajo tudi ideje. Ideje imamo pa seveda tudi na občini. Poleg tega moramo vedeti, da imamo mi na novo ustanovljeno turistično zvezo Šoštanj. Imamo cel kup naših društev, ki se ukvarjajo s kulturo, imamo Zavod za kulturo, imamo tudi še druge institucije, ki želijo v Šoštanju z svojimi prireditvami vzbuditi v naših občanih tisto zaupanje in pa, da vsak občan lahko vsaj v tem mesecu nekje obišče kakšno prireditev. No in lani, ko ste rekli, je bilo res
ogromno. Ogromno je bilo, že skoraj malo preveč, no in analize so malo letos pokazale, da se nekatere stvari zmanjšajo. Ampak vendarle, poglejte, krajevna skupnost je organizirala določene prireditve, po svoje nismo se neč otikvali, potem je tu turistična zveza Šoštanj, tudi občina je dopridala z nekimi prireditvami, tako so sejmi in še razne druge stvari, in pa tudi Zavod za kulturo s svojimi prireditvami, v galeriji se stalno nekaj dogaja in tudi v kulturnem domu. No in bilo je omenjen tudi Guttenpichl, tudi ta je že zdaj kar drugo ali tretje leto kar aktiviran in tam se uspešno dogajajo stvari, adventni večeri, ki so zelo dobro obiskani. Kajti dvorec je res kot nalaž za take stvari. Tu moram povedati, da si tudi mi na občini prizadevamo, da bi ta dvorec prišel v občinske roke. Zdaj več poti je. Dvorec je pod oblastjo Ministrstva za zdravje. In mi smo že urgirali na to ministrstvo s prošnjami, naj ga nam ali podarijo ali nekje dajo bolj po ceni, da ga mi prevzamemo, da ga uredimo in peljemo te prireditve naprej. Vendar do zdaj niso nekje kazali nekega navdušenja nad tem. Dali so nam celo ocenitev, koliko bi ta dvorec stal, to je približno 640 tisoč, kar pa mi v tem trenutku nismo tako močni. Ampak vendarle, mi smo se obrnili tudi na Ministrstvo za kulturo, da bi tudi oni nam kaj pomagali. In najbolj elegantna rešitev nam pač vsi nekje pravijo, če bi država nam ta dvorec poklonila v upravljanje, no in takrat bi lahko pa mi res nekje zaživeli z obnovo in tudi z vsebino v tem dvorcu. Ampak konec koncev vsi ti dogodki, kot ste jih omenili, gre za medgeneracijsko druženje. Ja, res je. V tem dvorcu, ko smo gledali te prireditve, je vrsta različnih generacij. Od tamalih vrtcev, ko pridejo, do starejših, srednje generacije in pa seveda vseh tistih, ki sodelujejo z raznimi svojimi izdelki, z razstavami. In tu moram reči, da je pohvale vredna ta organizacija, tu je pač pobudo prevzela naša svetnica Kumer Mateja in jaz si čestitam, ko ima toliko energije za te stvari. Se takšna razstava je pa tudi balzam za dušo in srce, a ne? Ja. Ker prija in poboža. Ker prija, poboža, pogledamo si jo, tam je potem tudi druženje. Tega druženja je pa itak premalj. Družimo se tudi na raznih sejmih, ampak vendarle vsak že pol kar gleda na uro, pa hiti naprej. Ampak res, to druženje bo potrebno še bolj nekje vzpodbujati, ampak to so pa ljudje, to so osebnosti kot take same in če se kdo noče vključiti, prisiliti ga pa ne može. Občina Šoštanj je znana tudi po uspešni izvedbi različnih sejmov, če omeniva tri, Božično novoletni sejem, pa Katarinin sejem in Šmihelov v septembru. Ja, res je, tu smo znani po teh sejmih, ki jih že vrsto let izvajamo, organiziramo. To so naše ekipe, naša dekleta iz občinske uprave, ki to redno organizirajo, pripeljajo vse ponudnike tudi iz drugih delov Slovenije in moram reči, da ponudba na teh, zanj če je bilo celo, mislim, da čez 30 stojnic, je zelo živahna, kvalitetna, no in tu se potem pokaže res tisto neka pripadnost tudi sami občini, da spoštujemo tudi te razstavljavce, te prodajalce, ki pridejo v našo občino. Vi se radi sprehajate po sejmih, a ne? Ja, jaz se rad sprehajam po sejmih, s tem, da že prej, ko pridem, se z ženo nekje dogovorima, ona ima zmeraj košaro, jaz si dam prej denar, pa včasih, pol pa gremo vsak malo po svoje, eni do čebelarjev, eni do suhega sadja in tako naprej. No in jaz moram reči, da ta košara je kar hiter polna.
ampak ne za to, to je potem res, ko doma pogledaš te izdelke, nasploh pa to suho sadje, res kvalitetno. In domače je. Domače. Ponosni ste na številna kulturna društva. Zdaj, če omeniva, preden si privoščimo en videoposnetek, Pihalni orkester Zarja Šoštan. Ja, to Pihalni orkester Zarja Šoštan je pa za šoštansko občino res en vlečni konj naše kulture. In tu ne smem pozabiti pa pevcev Svobode, ki so ravno tako. Poleg tega imamo pa še 22 drugih društev po krajevnih skupnostih, ki po svoje zelo dobro, aktivno delujejo v svojem okolju. Predstavljajo se tudi na raznih prireditvah in te prireditve so domače, lepo obiskane, pristne, tako da jih je lepo pogledati. No, sam Pihalni orkester Zarja pa vemo, da je kvaliteten, da je najkvalitetnejši v Sloveniji, tudi zadnjič pred kratkim ševelanskem letu osvojili v Ormožu zopet prvo mesto kot absolutni prvaki. Tako da za vse tiste nastope jim čestitamo, ponosni smo na njih in navdušujejo nas pa seveda svojimi koncerti. To je pa vsakoletni božično-novoletni koncert, ki je polno obiskan in zmeraj je nekaj novega. Zmeraj so s svojim programom domiselni, atraktivni, tako da ljudje z navdušenjem pa s polnimi srci zapuščajo dvorano osnovne šole Kajuh. Pa ni ga dogodka, da se ne bi z velikim veseljem odzvali povabilo. To je pa tudi res. Poglejte, karkoli se dogaja v občini Šoštan, pa to govorim tudi za vsa ostala društva. Če jih poprosimo, da nam zagotovijo kakšen svoj nastop na naši proslavi, na naši prireditvi, moram reči, da se vsi z veseljem odzovejo. In tako da jaz jim tudi v tej priliki zahvaljujem in nekje pričakujem tudi takšno pozitivno sodelovanje, pristno, z roko v roki, tudi v bodoče. Ker ljudje tudi radi poslušajo tako pevce, tako tudi godbo in moram reči, da tudi zdajle proti koncu leta so prišli pred občino tudi zaigrali so tudi pri Vili Majer, tam smo imeli kar ogromno prireditev, ena izmed takih prireditev je bila 85. obletnica vodovoda v Šoštanju, ko je gospod Majer, ki je bil tudi župan, tam od 28 do 31, leta 31 zgradil ta prvi vodovod. Potegnali so ga je prav iz Belih vod pa na Gorico. To je bilo 14 kilometrov vodovoda, seveda so ga takrat kopali na roke, takrat ni bilo strojev in v zahvalo županu Majerju so takrat perice šoštanske mu podarile ta napotnikov kip Nimfo. In mi si bomo zdaj privoščili seveda glasbeni predah Pihalni orkester Zarja Šoštan. Ko sem po parku se sprehajala, sričala sem fanta mladega, ustavil me je vprašal za ime, Vesna, rekla sem smeji. Z očmi me črnimi pogledal je, tako da vam sem zaljubila se. Srce močno mi bilo je tedaj, ko me povabil je na čaj. Tri ure sva se smejala, pogovarjala, podatke izmenjavala. Prehitro minil je čas in že prišla je noč, o sva si rekla lahko noč. Prominil je čas in že prišla je noč, o sva si rekla lahko noč. Zato zapomnite si, fantje vi, da vsak lahko dekle dobi, če le vsaj malo pohiti, na svitu je vse preveč. Osamljenih ni treba, da bi med njimi thank you.
poročena sva. Jaz bom kmalu mlada mamica, spoznala sva, da zdaj je lepši svet, se ne bojiva stari klic. Tri ure sva se smejala, pogovarjala, podatke izranjavala. Prehitro minil je čas in že prišla je noč, ko sva si rekla lahko noč. Prehitro minil je čas in že prišla je noč, ko sva si rekla lahko noč. Zato zapomnite si, fantje vi, da vsak lahko dekle dobi, če le vsaj malo popiti. Na svetu je vse preveč osamljenih, ni treba, da bi med njimi bil tudi ti. Ni treba, da bi med njimi bil tudi ti. Domačini Šoštanja, pihalni orkester ja. Zarja Šoštanj, Irena Vrčkovnik in pa v vašem parku posneto. Ja, ja, to je Vila Široko. In sicer tudi glede Vile Široko, zdaj, ko smo ravno pri njej, vemo, da je že kar nekaj časa zaprta. Last je pa rudnika Velenje. No in mi kot občina si zelo prizadevamo, da bi ta kulturna dediščina Vošnjakov ostala v občini Šoštanj. Bojimo se, čisto odkrito povedano, da bi kdo od tujcev kupil to vilo, pa jo potem nekje spremenil predrugačo v tem okolju. Kajti ta vila je potrebna Šoštanju in res si prizadevamo. Zdaj vodimo tudi razgovore preko Haseja in Rudnika, da imamo nekje željo, da jo tudi mi nekje dobimo v naše občinske roke. Mogoče zdaj nekaj besed o kulturnih društvih, se pravi Zavod za kulturo, Muzej usnjarstva na Slovenskem, Vila Majer. V njej bilo lani veliko, veliko porok, pa ostala turistična društva, pravi promotori vaše občine. Res je. Poglejte, Vila Majer je res se zelo dobro prijela, urejena je, obnovljena, sproti se tudi še obnavlja, ima kar velik obisk, polna je vsebine, tako od napotnika kot gospoda Čebulja svojo domoznansko zbirko, kot Viktorja Kojca, ki je v spodnjih prostorih, ko je bil vrtnar Vošnjakov. In pa na postrešju imamo seveda tudi pedagoške delavnice, ki živijo iz dneva v dan. Gor so tudi razne prireditve, gor so bile tudi delavnice za to celovito prometno strategijo. Vsakodnevno skoraj se dogajajo gor delavnice z vrtci in pa z osnovnimi šolami. Od doma in tudi od drugod. Tako da je res urejen je pa tudi park. No in v tem parku je zdaj postavljena tudi tista nimfa. Tako da je zdaj park nekje popoln. No, kar se pa tiče muzeja osnjarstva, pa ravno tako moramo reči, da se je prijel, da postaja že kar premajhen, kajti tu noter je ogromno artiklov iz cele Slovenije in izvajajo se razni simpoziji, predavanja, klepeti pod Pustim gradom. Skratka, ogromno stvari se tu dogaja, tudi razstave od drugod, so razporejene v tem muzeju usnjarstva. Kaj se bo zgodilo v bodoče? Mi imamo sicer tako željo, ki smo jo morali tudi nekje malo zamrzniti po muzeju faze 2, kajti določene artikle že zbirajo naši muzealci in se jih je že kar precej nabralo. Jaz upam, da bo to tam tudi nekje nam uspelo. Zavod za kulturo? Zavod za kulturo pa tudi. Ima svoj program, ima svoje dejavnosti. To moramo reči, da je odmevna Ana Desetnica. Zelo se je prijel tudi abonma
gledališče v kulturnem domu, seveda so tu stalne razstave v galeriji, potem so tudi tu razni tečaji za otroke, lutkarstvo in za igro, tako da so vpeti v življenje naše občine, naših občanov. Poskrbeli ste tudi za najmlajše in seveda mlade po srcu. Že 10. leto obratuje drsališče. Ja, no, na drsališče, ko smo ga pred 10 leti prvič organizirali v naši občini, moramo biti kar ponosni, da tako dolgo vztrajamo. Čeprav so bile težave in so še težave, vendar, glede na to, da je bila kriza, da vsi otroci, vsi naši občani nimajo prilike zimskega udejstvovanja v gorah, zimskega smučanja. Lahko najdejo na tem drsališču svojo aktivnost in moram reči, da mi bomo tudi še naprej vztrajali. Letos je drsališče odprto od 10. decembra, no in mesec prej ga bomo pa zaključili, namreč 20. januarja ga bomo zaprli, ker potem so pa že tudi počitnice so mimo in začne se drugačno življenje v občini. Vam pa pri drsališču pomagajo tudi sponzori in donatorji? Res je. Na te sponzorje in donatorje smo tudi nekje računali, kot vsako leto. Jaz sem moram vsem, ki kakorkoli pridodajo kak evro za vzdrževanje tega drsališča oziroma za samo izvedbo, kajti približno 30 tisoč pride ta strošek in res najlepša hvala vsem donatorjem, konec koncev pa je to namenjeno res najmlajšim, srednjim, pa tudi starejšim, ki pridejo ponavadi zvečer, tako jaz sem tudi enkrat bil, da me ne vidi kdo, ko padem. Ampak je pa prijetno, ne? Ja, prijetno je pa. Malo se sprostiti. Pa tam je tudi, imajo upravitelja, ko je tudi kako za kuhano vino, čaj, drsalke so za stojn, oziroma za 1 evro izposoja. In vabljene še zdajle tudi šole in pa tudi vsi ljudje, ki še imajo željo po drsanju, do 20. januarja je še čas. In ves dan lahko drsajo. Ves dan lahko drsajo. Pa ni tudi starostne omejitve, kar ste rekli, kdorkoli, moški, ženska, tako. Otroci, ja. Tako da dobrodošli in tudi izposoja drsalk, to ste omenili. Dobrodošli pari tudi, a ne? Lepo. Ja. Vemo, da so športni klubi, ki nekako skrbijo za promocijo občine Šoštanj, zdaj v zadnjem času v precejšnjih težavah. Občina Šoštanj pomaga po svojih najboljših močeh. Do 30. januarja letos imate tudi odprt razpis za sofinanciranje programov športa za leto 2017 in razdelili boste kar 124 450 evrov. Ja. Res je točna številka in tudi točno je to, da je do 30. januarja razpis. Tu se lahko prijavijo vsa športna društva in mislim, da jih je bilo lani okrog 28, tako pričakujemo tudi letos. Sredstva res niso, ne vem, kako ogromna, ampak vendarle dajejo tisti osnovni zagon tako klubu, društvu, da lahko obstajajo in prav je, mi smo veseli, da je toliko klubov, ker vsak pač najde interes tudi v športu, ne le v kulturi, ne le v humanitarnih akcijah in društvih, ampak tudi v tem in zdrav duh v zdravem telesu. Posebno vprašanje, kako je s košarko, kako je z odbojko vam priljubljenim športom? Ja, poglejte, to so bili športi, ki so bili pred leti zelo uspešni. Bili so tudi državni prvaki. Vse skozi so bili v prvih ligah. Vendarle, kriza je naredila tudi svoje. Najbolj na udaru je bila Elektra. Z prevelikim zadolževanjem smo potem pač pomagali preko občine, da je šlo v prisilno poravnavo, tako da ni direktnega izpada v najnižjo ligo. No in na tak način skušamo zdaj tudi preko sponzorjev reševati klub in jaz vem, da klub težavam pridno delajo, zlasti z mladino, kar je pa še za nas na občini najbolj pomembno, da je mladina tu, da je mladina v telovadnicah, da je mladina tu, da se motorično izobražuje, usposablja in da jih ni tam na ulicah
In tako je tudi nogometni klub, ki je zelo zaživel in vračajo se ti otroci, pridno trenirajo in res, tu smo pa res zelo zadovoljni z temi klubi. Tu je še Natko memorial? Tu je še Natekov memorial. Vemo, kaj je bil Natek za Šoštan. Ne le predsednik rajone skupnosti, predsednik košarke, predsednik godbe. Bil je tudi občasni občan občine Šoštan. In vsako leto je ta turnir, na katerega pridajo kvalitetne ekipe. In tu sploh ni važen tist rezultat. Važen je tudi, da se ta memorial nekje ohranja v spomin na tega našega kolega in da memorial živi naprej. Ponosni ste tudi na mlade, ki ostajajo v vaši občini. Tukaj mislim na ta podjetniški center Pristop, ki deluje že eno leto. V začetku meseca decembra ste se udeležili tudi dneva odprtih vrat. Ja. Malo preverili, kakšen je tam utrip in ocena? Ja, res. Tja smo šli, ker cela uprava, moram reči, pogledati ta center Pristop, ki po podatkih je v začetku kar imel neke porodne težave, če bi lahko tako rekel, vendar je potem vodstvo Pristopa še bolj resno zagrabilo, no in rezultati so tu. Ker nekaj interesentov je v teh prostorih, kjer se nekje izobražujejo, pridobivajo izkušnje za, da bi se osamosvojili kot podjetniki, da bi se vklopili v podjetniško življenje in tu imajo na razpolago računalnike in druge stvari in tudi pomoč, tako da smo zadovoljni s tem. Na gasilce ste še pa posebej ponosni v vaši občini. Imate 4 društva, dobro skrbite za njihovo opremljenost. Oktobre lani je bila tudi skupna vaja v Penku, v novembru predaja opreme, ki jo je seveda občina kupila društvom. Ja. Res je, poglejte, res za gasilce nikoli ni zadost besed zahvale in to ne ker v imenu občine, ampak tudi v imenu vseh naših občanov, ki so več ali manj deležni njihove pomoči. Vemo, da mi smo po zakonu zadolženi, da zagotovimo varnost naših občanov. No in tu so vsa ta 4 društva, tu je tudi civilna zaščita in v našem proračunu se vedno skušamo orientirati tako, da je dovolj denarja, čeprav tega nikoli ni dovolj. Ampak vendarle, za delovanje tam, mislim, da imamo leto zagotovljenih zopet 95 000 in pa tudi za nakup opreme 15 000, kajti nekaj ne povem, da do sedaj, do leta, do pred 2 leti nazaj, smo vsem društvom, ki so potrebovala novo vozilo, nova vozila tudi nabavili, no ker je teh vozil nekje zmanjkalo, pod narekovaji vsa so dobro opremljena, smo se odločili, da ta denar damo društvom, da si po svoji izbiri, po svojih željah, po svojih potrebah nakupijo tisto osebno opremo, ki je nujno potrebna pri vseh posredovanjih, tako v raznih nesrečah, kajti ni dobro, da gredo v posredovanje in tam riskirajo svoje življenja. Tako da tudi letos je tako in jaz mislim, da bodo društva tudi razumela tudi trenutno situacijo, vse, ko bo pa bolj, bo pa tudi več denarja. No, ko smo pa že tudi pri teh aktivnostih, ki potekajo v mesecu oktobru, imajo društva svoje vaje, no in ena taka največja vaja na področju občine Šoštan je bila letos, to je bila simulacija železniške nesreče v Penku in ta je bila zelo odmevna. Kajti tu so sodelovala vsa društva Šaleške doline, poleg tega tudi nekaj stvari iz Celja, tudi iz Jesenic je prišel ta železniški stroj, ki dviguje iztirjene vagone, tako da smo lahko videli na tem področju ob Paki zelo zanimivo reševanje tega iztirjenega vlaka. In tu so vse službe odigrale res svojo vlogo, prikazana je bila tudi vsa tehnika, tudi ta dvoživka, ki je vozila po sami Paki, prevažala ponesrečence na to stran, kjer so bili šotori,
pripravljeni za nudenje prve pomoči in pa seveda reševalna dežurna služba, ki je potem odvažala te ponesrečence v zdravstveni dom. Tako da jaz tudi čestitam vsem akterjem, ki so to vajo odlično izpeljali. Pogledal sem tudi analizo, ki je prišla pred kratkim in res so bili deležni samih pohval. Ljudje pa tudi navdušeni so spremljali celotno dogajanje. Tako, ljudje, ki smo stali tam, smo res z navdušenjem gledali, kako so ti gasilci, ki so, moram reči, zdaj res prikazali dobro opremljenost, dobro izurjenost in pa tudi tisto iznajdljivost. Tako da ni bilo nobenega pririvanja, ampak vsak je vedel, kje, kaj, kaj mora narediti in je šlo brez zapletov. Zdaj, gledalke in gledalci, odpiramo tudi telefonsko linijo, če imate kakršnokoli vprašanje za župana občine Šoštanj, gospoda Darka Meniha. Telefonska številka 03 897 0770. Pohitite, do konca oddaje še samo 10 minut. Gospod župan, srcem ste še pa vedno pri šoli, ne? Z velikim veseljem se vedno udeležite in pogledate, kaj delajo najmlajši v vrtcu. Tukaj mislim na medeni zajtrk. Potem na zadnji ste bili v šoli 23. decembra, ko so pripravili tudi proslavo ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Kakšni so občutki, ko prestopite ta šolski prag? Ja, tu ste me zdaj kar malo zadeli na čustveni ravni, kajti nisem bil za 130, več kot 30 let na šoli in šola mi je še vedno v srcu. Čeprav je pa splet okoliščin nanesel tako, da sem zdaj na občini, ampak zdaj sem pa na občini, sem pa zdaj tudi s srcem. Ampak vedno se rad vračam na povabilo tako ravnateljice vrtca, tako ravnateljice osnovne šole, ko je kakšna prireditev, ko lahko pridem med otroke, ko jim lahko čestitam za njihove uspehe, tako na raznih področjih, za tekmovanja iz znanj, za tekmovanja iz športa in za vse druge aktivnosti. In pa seveda tu je medeni zajtrk v vrtcu tradicionalen, ki ga pripravijo. Moram reči, da zdaj je že kar letos bo tretja obletnica vrtca, na katerega smo zelo veseli, da je bil zgrajen v pravem času, da funkcionira tako, kot je potrebno, da ga hodijo gledati tudi drugi ljudje iz cele Slovenije in da je vzorno urejen in da so zadovoljni tako vzgojiteljice, ravnateljica in pa seveda starši. Najbolj pa seveda otroci. Imajo vse na razpolago. In med njimi je vedno prijetno prebiti kakšno urico, vedno imajo kak naštudiran nastop in to poživi tisto in sem kar malo čustveno kaj bi rekel. Ker padete nervozen, naprej, ja, ja. In moram povedati, da vrtec je v letošnjem letu dobil še en oddelek, tako da imamo zdaj 22 oddelkov, 4, 16 na centralnem vrtcu, 4 oddelke imamo v Topolšci in pa 2 oddelka v Gaberkah. In tudi v Gaberkah sta zelo polna oddelka, tako da se je že mogla izvršiti razširitev, na kar je tudi krajevna skupnost Gaberke priskočila na pomoč in pomagala pri tem. Dober večer, nekdo je z nami. Pozdravljeni. Dober večer. Vaše ime? Drago. Izvolite, Drago. Jaz bi pozdravil župana, kot sošolca, kot človeka, ki ima čut za starejše. Ni povedal, da redno obiskuje take nad 90 let stare. Kar se mi zdi zelo ponosno, da se držite geste. Hvala lepa, gospod Drago. Še kakšno konkretno vprašanje? Ja, želel me vsem zdravja, pa da se odloči še za naslednji mandat. Lepa hvala za klic, gospod župan. Ja, hvala lepa, sosed, sošolc Drago, tudi za pohvale, tudi za želje zdravja, jaz ti tudi želim seveda. In meni ni težko iti med te starejše občane, ki so dali ogromno stvari skozi v naši občini in tudi še prej, ko ni bila občina,
Tako da sem zelo vesel, ko jih obiščem, ko jim podarim pač tisto cvetje ali morda tudi knjigo Šoštanja. In zelo sem vesel, da je teh ljudi kar velik in da jih imamo na spisku zdaj tudi v kratkem še kar nekaj, ki so dosegli visoko starost, 90 in še več, ki jih bomo še obiskali. Prav je, da je gospod Drago poklical, se mi zdi, gospod župan, da ste veliko krat preveč skromni, ste pa le konec koncev ljudski človek, ljudje vas imajo radi ali pa imamo radi. Ja, ne vem, jaz imam vse ljudi rad, sicer včasih se s kom tudi sprem, ampak jaz potem iščem variante, da se pač ta spor čim prej zgladi. Rešitve. Rešitve pa... Ker tu je potem tisto. Nobena zamera tudi do smrti pač nič ne pomeni. No, v Topolšici so lani praznovali 130 let šolstva, sedanja zgradba 80-letnico. Tudi na to stavbo vas vežejo čudoviti spomini. Ja, tudi na to stavbo res, ko zdajle je stara 80 let, bila je zgrajena 1936, Popolnoma enaka fizionomija je bila takrat, le nekajkrat je bila prenovljena, bila je trdno zgrajena in v tej zgradbi sem se jaz tudi rodil. Moja mama je bila učiteljica in me je rodila v tej stavbi in jaz sem potem 18 let živel v tej stavbi, preživljal pač vsa ta šolska, otroška leta do tretjega letnika gimnazije, ko smo se preselili v hišo. No in v tem okolju sem res živel vse skozi sem imel prijatelje. Imel sem blizu v šolo, stanovali smo kar na vrhu in sem se kar po teh štangah, tako po domačo rečeno, odpeljal dol v razred, kar v copatih in to je bilo to. Drugač pa me vežejo res lepi spomini. V spodnjih prostorih so bile učilnice, v zgornjih pa so bila stanovanja za učitelje. No in to eno stanovanje smo imeli tudi mi. Jaz moram reči, da glede na to, da je bila mama učiteljica, glede na to, da sem se rodil v šoli in ne vem, morda je tudi to nekje doprineslo, da sem tudi po raznih genih podedoval pedagoške lastnosti, neke afinitete in da sem se potem tudi jaz odločil za pedagoški poklic. Moram tudi reči, da sama obletnica mi veliko pomeni, drugače pa moram reči, da je že šolstvo v Topolšci bilo 1886. Tako da je istočasno bila tudi 130. obletnica šolstva v Topolšici. In še tole mogoče, mama naša je že leta 1928 učila v tisti prvi šoli, ki je bila v Topolšci. Tam je učila z gospodom Menhartom in ta šola je bila v bližini današnjega doma krajanov, pa gasilcev. No, potem smo tisto šolo porušili. Ampak vendarle, to je že kar bogata zgodovina šolstva in mama je učila tu 40 let. Imava lahko eno oddajo samo na to temo, ne? Ja. Gospod župan, zdaj načrti za letošnje leto, kaj sporočate vsem našim gledalkam in gledalcem, občankam in občanom občine Šoštanj, kaj jim želite zdaj za letošnje leto? Ja, jaz sem že sicer nekaj čestitki izražal tudi zanč na trgu v polnoč, ampak vendarle, jaz bi našim občanom zaželil predvsem strpnosti, več pozitivne energije, da bomo reševali skupne probleme, več tega medsebojnega spoštovanja. Se zaničevati je vsakega lahko, spoštovati je malo teže, ampak vsakmu pa pride prav, če je tudi spoštovan. Poleg tega pa želim seveda srečno in pa najbolj pa zdravo, vsem našim občanom. Pa če imajo kakršnekoli težave, tudi pripombe naj potrkajo na vaša vrata, povedo, jaz Franci imam pa to težavo. Tako je. Poglejte, naša vrata na občini so vedno odprta, tudi preko tajnice se lahko naročite in pridete na razgovor, pridete s svojim problemom in ga jasno iznesete tam v pisarni
in mi ga poveste, in da potem skupaj rešujemo. Tiste anonimke, ki pa vedno prihajajo in bodo prihajale, pa jaz ne morem odgovoriti na anonimko dotičnemu, če ne vem komu. Treba pa je še pohvaliti zdaj ob koncu najnega pogovora tudi vašo ekipo na občini Šoštanj. To je pa res tudi. Jaz sem že tudi včeraj, ko smo se prvi dan dobili, se tudi zahvalo za vso tisto pridno izvrševanje nalog, tako po raznih pisarnah, po odsekih, po za razne projekte in moram reči, da so res pridni, da so zavzeti. Jaz jim želim take zagnanosti še naprej in le tako bomo tudi uspešni, pa kot sem prej rekel, verjetno spoštovani. Župan občine Šoštanj, gospod Darko Meni, hvala lepa za prijazen klepet. Verjamem, da se leto še vidimo veliko krat v našem studiju. Naj vam služi zdravje pa uresničitev vseh vaših želja v letu 2017. Ja, hvala lepa. Tudi jaz vam želim enako, predvsem zdravja, pa take pozitivne energije, ko jo imamo vedno, kadar imamo vdajo in pa seveda vsem gledalkam in gledalcem in srečno. Hvala pa tudi vam, gledalke in gledalci, za pozornost, prijazen večer in nasvidenje.